Kaj pa v šoli in z odraslimi ljudmi se o tem pogovarjate? Ne, se ne pogovarjamo, ker mislim, da če dokler ni ta Greta začela delati stavke in to, če v šoli, tako smo rekli, da plastika pri biologiji, pri tudi kemiji, smo omenili, da plastika ni prav tako dobra za okolje, ker ni. Ampak, če nismo povedali, kaj se bi lahko zgodilo, morajo biti prav tisti profesori mladi, ki razumejo, kaj je in ne mislijo samo, da bojo dobili plačo in tako dalje. Nekaj smo omenili z nekaterimi profesori in ja, tudi doma sem se pogovarjala, ampak ne preveč. Mislim, da bi morali, ker je to zelo aktualno, čim več govoriti in bi mogli to tematiko izredno dobro poznati, kar se tiče nas.